na moji desni, profesor dr. Dobro Šturm, predavatelj, nekdani minister, ustavni sodnik, zraven njega gospod dr. Peter Kraljič, svetovalec svetovnih podjetij in vlad, Japec Jakopin, pravi, da je industrijski oblikovalec, pa mislim, da je bistveno več kot samo industrijski oblikovalec. Med drugim je pred nekaj dnevi praznoval 100. splovitev, da tako rečem, vse je bila splovitev oziroma prodajo svoje barke, za katero je pred kratkim oziroma preteklo leto dobil tudi mednarodno nagrado za inovativnost. Na levi Dejan Komel, filozof, predavatelj na filozofski fakulteti in vodja raziskovalnih programov na Inštitutu Nova revija. In zraven njega dr. Vasko Simoniti, zgodovinar, predavatelj, nekdani minister. Današnji večer smo poimenovali Izziv svobode in to ne bi bila prva izmed serije okroglih miz, ki jih nameravamo organizirati pod tem naslovom. In sicer Inštitut Nove revije in Založba Nova revija. Ko se pogovarjamo pravzaprav, kaj je ta tema, o kateri bi radi govorili, bi morda začel z enim kratkim uvodom, ki lahko napoveduje sedanje čas ali pa predstavi sedanje čase. Pred dnevi je nacionalna TV ponovno predvajala oddajo o Stanetu Kavčiču v njegovem poizkusu, da bi pred 40 leti kot predsednik slovenske vlade ustvaril moderno državo znotraj takratnega enopartijskega režima. Njegovo odstavitev je takratna partija izvedla radikalno in tisti pomembni, ki so pri tem početju sodelovali, so ostali na oblasti vse do osamosvojitve Slovenije, naslednjih 20 let. Razen Staneta Dolanca in Popita so danes še vsi živi in še vedno pomembni, vplivni posamezniki, ki vse skozi vplivajo na razvoj naše države. In vprašanje, ki ga tokrat namenjam vsem gostom, je, kaj nas danes loči od normalne, demokratično vzpostavljene evropske države? Lep pozdrav vsem, ki smo se danes tukaj zbrali. Vprašanje je seveda izzivalno, pa tudi kompleksno. Skušal bom nanizati nekaj iztočnic tudi za nadaljne razmišljanje. Glejte, ko sem razmišljal, v čem se pravzaprav loči ali bi se moral ločiti naš družbeno in politični sistem od sistema, v katerem smo živeli pred letom 1990, človek najprej naleti na ločnico, ki jo daje vzpostavitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Toda, če pazljivo pogledate tudi dikcijo zadnjih, bom rekel, 15 let, boste videli, da je o človekovih pravicah res da kar veliko govora, da so pa temeljne svoboščine nekam poniknile. Nihče več o tem pojmu ne govori. Čeprav gre za ustavno kategorijo. Ustava govori o obeh, in to kot enakovredno, o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Zato zelo pozdravljam odločitev Nove revije, da se je odločila za naslov Izziv svobode, za vrsto okroglih miz, ki naj postavi v ospredje tudi vprašanje svobode in temeljnih svoboščin v luči, morda tudi v nekateri novi luči. Povedal bom to z nekim nazornim primerom. Če, na primer, če država sprejme odločitev, da bo povečala davke, to ne pomeni samo poseg v premoženje posameznikov, ki morajo plačevati večje davke, ampak to dejansko pomeni tudi poseg v njihovo svobodo. Kajti namesto, da bi oni sami kot svobodni subjekti razpolagali se svojim premoženjem, jim del njihovega premoženja država oduzame in v njihovem imenu razpolaga z njim. Gre torej za omejitev neke temeljne svoboščine.
Zelo moramo biti občutljivi za takšne posege, kajti vsi posege države, ki gredo v to smer, na koncu ne nudijo pravih rezultatov. Tu bi rad potegnil še neko sporednico z podatki, ki sem jih nedavno bral v časopisu Finance. Pisalo je, citiram, da se je naša vlada, Pahorjeva vlada, se je uspela v praktično dveh letih, v polovici svojega mandata, zadolžiti za 4 milijarde 800 milijonov evrov, se posojili, in k temu je treba prišteti še 2 milijarde 900 milijonov garancij, kar je pravzaprav seveda isto kot zadolžitve, skupno skoraj gre za znesek 8 milijard. Samo obresti, ki jih je treba plačati za to, ne da bi vrnili ničesar od glavnice, znašajo v letošnjem letu 500 milijonov, v prihodnem letu bodo znašali najmanj 800 milijonov, v prihodnih letih pa zanesljivo čez milijardo letno. Samo obresti, ne da bi kakorkoli vrnili glavnice. Praktično gre skoraj za 10% zneska državnega proračuna, ker so nepredstavljivo visoke številke, do katerih smo prišli v dveh letih. Ne, da bi ob tem zabeležili pomembne vredno povečane gospodarske aktivnosti ali pa tudi celo, da bi pokazali razumevanje za podjetniško svobodo, za svobodno gospodarsko pobudo. Kajti prav svobodna gospodarska pobuda je tista, ki bo v Sloveniji pomagala, da se izkoplje iz sedanje krize, o tem doslej pri nas ni bilo praktično ničesar slišati in o tem tudi vidim pod tem zornim kotom današnjega srečanja tisto veliko razliko, ki loči nas od drugih držav v Evropski uniji, kajti med njimi so tudi nekatere gospodarske krize zbog ne poznajo, recimo Poljska, ki beleži 12% gospodarsko rast in še nekatere druge države, recimo tudi Slovaška, in seveda tudi Nemčija, ki imajo lepo gospodarsko rast. Pri nas smo pa dosegli prav v teh dneh žalostni rekord, število nezaposlenih je preseglo magično številko 100 tisoč, ob tem pa je gotovo, ostaje še nekaj 10 tisoč delavcev, ki so na navideznem delu, dejansko samo prejemajo državne subvencije, ne delajo pa ničesar. Torej število nezaposlenih zanesljivo še veliko več od tega. Zaenkrat toliko, hvala lepa. Moje izvajanje bojo malce izvajanje enega gastarbajterja, ker živim že preko 40 let v tujini, ampak še vedno prihajam v Slovenijo, ker je moja domovina in jo zelo cenim. In se včasih čudi, kaj delamo in kaj ne delamo v naši svobodni Sloveniji zdaj. Tako da so moje perspektive malce tudi vsega le gospodarske, te vidika, gospod, ste ga že omenil, Šturm, ampak nekaj bi kot prvo rekel, meni beseda, to sem že gospod rekel, izziv svobode ni všeč. Je lepa beseda, ampak jaz bi rekel, kaj so dolžnosti svobode. Svoboda je ena velika vrednost. In mi se te vrednosti imamo občutek v Sloveniji ne zavedamo. Ker svoboda, s tem, da smo postali samostojni, smo določili novo svobodo dobili, ki je prej ni bilo. Moj oče je bil podjetnik pred vojno, je bil partizan, ne kot komunist, ampak kot zavedni Slovenci, bil gonar svoj, bil Dachau in so ga po vojski potem zaprli, zato ki je bil podjetnik spet. Tako da sem jaz si tajkunov, jaz pa sem tajkunič, ne kraljič. In kljub temu smo živeli v enem določenem razmerju, kjer svobode ni bilo. Potem, ko je Slovenija postala samostojna, imamo sigurno več svobodo, ampak se tega ne zavedamo, kakšna vrednota je ta svoboda. In zakaj se tega ne zavedamo, je po moje eno vprašanje, kjer meni najbolj boli, če gledam na Slovenijo in jo gledam z nekaj ekonomskega vidika, in niste omenil podjetniško svobodo, gospod Šturm. To je danes zelo dober izraz. Jaz gledam to malce z izrazom konkurenčnosti. Konkurenčnost ene države je v bistvu znak zdravja te države kratkoročno, oziroma njene učinkovitosti, ampak tudi dolgoročnega zdravja, njene uspešnosti dolgoročne. In Slovenija je v tem primeru blaginja, smo se relativno dobro razvili do vse te krize, pred tem smo pa malce pozabili, kaj je treba vse nastoriti za dolgoročno. Smo bili na kratkoročne uspehe gledali in smo v to krizo prišli popolnoma na nepripravljene.
Jaz se spomnim, da je bilo še leta 2008, ko smo bili se kopali v tem dejstvu, da smo predsedstvo Evrope, da je gospod Janša omenjal in gospod Rubel, da bomo postali svetilnik Evrope in da bomo imeli leta 2009 3% gospodarsko rast. To je bilo še junija 2008, so povedali to. Mi smo postali pa pol petrolejka Evrope, namesto svetilnik Evrope, zato ker smo še ne pripravljeni do krizov, ker nismo pravočasno naredili različnih strukturnih reform, ki jih je bilo treba narediti. In to dejstvo, da smo se zadolžili, se da je vprašanje, kam je šel denar. Kaj bi bilo, če se ne bi toliko zadolžili? Ker slovenski gospodarski dolg oziroma finančni dolg je še zmeraj nižji kot večina evropskih držav. Mi smo zdaj nekje pri 45% je škoda, da smo se to povečali. Ampak Nemci so pri 65%, Francozi so pri 80%, Italijani so 115% državnega dolga. Gledano na GDP, kaj dela na državo. Ampak da gremo nazaj k tem svobodi, jaz mislim, zakaj rečem, da se nam zavedamo odgovornosti svobode. In tukaj mislim, da se nam zavedamo tega, ker nam svoboda ni vrednota oziroma nimamo več svojih vrednot. Kaj so slovenske vrednote in kdo jih predstavlja? Zakaj imamo še zmeraj eno atmosfero razklanosti, zavisti, nezaupanja in vsega tega? Zakaj ne hvalimo uspehov? Tukaj se vem uspešen podjetnik. Jaz redko zasledim, da bi ga kdo v naših časopisih hvalil. In je cela vrsta takih, ki vlečejo naše gospodarstvo naprej, kljub okolju, gospodarskemu okolju, ki ga nobena do sedanjih vlad še ni znala postaviti na tako vazo, kakor še bi rabili, da bomo na uspešno gospodarstvo, da bomo na uspešno državo. In mene se danes nekaj vprašali, kje je država bila za nazor, je tako Slovenija mogla postati upoštevanje naših sposobnosti in tudi naših slabosti, ena kombinacija Danske in Singapurja. Danska je izredno konkurenčna in socialna država, kot mi tudi hočemo biti. Singapur je država, ki je iz nič ustvarjala eno najbolj uspešnih gospodarstv na svetu. Ampak če gledate, zakaj Singapur pa naredil, to so države, ki imajo visoko socialno kohezijo, visoke vrednote in tega pri nas jaz pogrešam. In moje vprašanje je tukaj, če govorimo o izzivih svobode, zame tudi ta izziv odgovornost svobode, kaj bomo mi sami kot posamezniki doprinesli in kje so tiste naše vrednote in kdo jih predstavlja. To je za začetek.